Dober večer. Prisrčno pozdravljeni na bližnjem in srečanju Prangerjevega 17. cvetobera pesnic in pesnikov, ki slišijo na imena Iztok Posojnik, Brane Senegačnik, Lucija Stupica, Matej Krajnc, Zalka Drglin, Monika Vrečar, Nina Kremžar, Blaž Iršič in Nina Dragičevič. Tako, zdaj smo se za začetek malo ogreli in vsi našteti niso samo izvrstni pesniki, temveč, kot boste kmalu slišali, tudi preroki. Na varni razdalji bližine jih je ocenjeval in odbral Prangerjev čisto sveži kritiški trio v sestavi književnika in literarnega kritika Petra Semoliča, literarne kritičarke, moderatorke in književne prevajalke Dijane Pungaršič in literarne kritičarke, prevajalke ter pesnice Veronike Šoster. Pa dajmo zdaj še en aplavz. Vsi našteti pesniki, z izjemo Blaža Iršiča, čigar poezijo bo bral 800 metrov oddaljeni Dejan Koban, bodo svojo poezijo nocoj predstavili s 5-minutnim branjem. Zaradi letošnjih izrednih razmer bomo oči najprej uprli v literarni svet tistih, ki so trenutno primorani ustvarjati v karanteni. Dobrodošli torej Monika, Lucija in Dejan Karantenski. Karantenja vam maha v pozdrav 12 točk. Lucija, pa začnimo s teboj. Ti si izbranka Petra Semoliča. Zdaj te bomo počasi tudi slišali. Zdi se mi, da si že z naslovom zbirke Točke izginjanja napovedala na nek način aktualne razmere, ne? V eni pesmi med drugim zapišeš: poskušam dihati skozi drug čas, skozi neko drugo življenje. Kako si, kje si in kako si vedela? Najprej lep pozdrav vsem zbranim. Neskončno mi je žal, da nisem z vami, no, to res ker boli srce. So spomini, ta vers mi je čisti spomini iz otroštva, kamor sem se vedno v vsakem obisku Zagreb vračala, v neke pripovedi svojih starih staršev, očeta. In zdaj ves čas se sprašujem, odkar smo v Sloveniji uspešno, seveda to vzamete v narekovaje, postavili meje, nove meje na tam, kjer jih ne bi smelo biti, daleč pred to korono. Se sprašujem, da tudi v času mojih starih staršev tega ni bilo. Tako da. Tudi nam je zelo žal, da te ni tukaj, a veseli, da te gledamo tako sijočo zaslonov pametnih ekranov. Zdaj pozdravljam pa še drugo damo, Moniko Vrečar. Monika, tudi ti si v svoji šovinistki, si sicer izbranka Dijane Pungaršič. In si nekaj napovedi sem zaznala, hkrati pa mi je bil simpatičen vers, še vedno nosim svojo beležko za vsak slučaj, če se mi porodi kak vers. A jo imaš tudi trenutno pri sebi, tudi v karanteni? Kar precej beležk v karanteni trenutno. Najprej hvala za povabilo festivalu Pranger, pa hvala, ker ste organizirali, da tudi tisti, ki ne moramo biti prisotni v živo in nam je zelo žal glede tega, da lahko sodelujemo. Hvala tudi Dijani Pungaršič, da je izbrala mojo zbirko.
sem zelo počaščena, kar se tega tiče. Glede vašega vprašanja pa, ja, ta pesem, ki ste jo citirala, je nekako povezana nekako s pogumom pesnika. Se pravi, oseba, ki jo nekako predstavljam v tej pesmi, je nekako si ne upa iti do konca. Se pravi, tako je nekako ta, ja, nosim s sabo beležko, ampak čisto slučajno, če se mi porodi kak verz, ampak tudi če se mi ga ne upam napisati v prvotni obliki, zato ker preveč boli in tako naprej, tako da v bistvu gre nekako za pogum pesnika. Ja, komaj čakamo veseli, da te vidimo, da te vidimo in komaj čakamo, da se opogumiš. Zdaj pa gremo k našemu Dejanu Kobanu, usodnemu Dejanu, ki je, kot smo slišali, samo 800 metrov stran od nas, čeprav je ena izmed glavnih fac Prangerja in te pogrešamo. Kako si, zakaj bereš danes namesto Blaža Iršiča, ki ga je izbral, samo malo, Peter Semolič je bil? Dejan? Zdravo. Jo. A se slišamo? Ok. Ja, zdaj ne vem, mislim, jaz berem zato, ker me je prosila danes Nina, če bi lahko bral. Zgleda, da Iršič ni utegnil, ga pa naravnost obožujem, ker je človek, ki ima najbolj originalna posvetila, v prvo knjigo mi je napisal svojemu najljubšemu Naci Punksu, v drugo pa Prasec Rahitični, tako da ga res, da obožujem ga, no, toliko izviranega človeka še nisem srečal, vsaj kar se tiče posvetil v knjige, tako da komaj čakam, da preberem te njegove tri pesmi, ne ravno meni najljubše, vse tri niso, no, ampak sem se mogel držati 5-minutnega navodila za 5 minut branja, tako da sem 4:48. Hvala, cenimo, da se držite vseh ukrepov. In prosila bi vas, to je zdaj pa naslednji ukrep, da po tem vrstnem redu, kakor sem vas spraševala, se pravi začenši z Lucijo in na koncu zaključili smo z Dejanom, da v tem vrstnem redu sledi vaš recital, se vas veselimo. Prosim. Potem bom jaz začela, kot ste rekli, napovedali. Jaz nisem mirila svojega časa, ampak recimo, da bo to nekaj takega. Tulipani Švedske. Sneg v marcu, smetarski tovornjak nama zapre pot. Dobrodušni velikan skoči iz sedeža, mahajoč z rokami, kar mimo, naj vama pomagam. V angleščini in malo v švedščini. In jaz poskušam reči, da bova že, ko otrok na saneh potone v sveže zapadli sneg. Stresanje snežink, opravičevanje. Kaj pravi mama? In jaz, dobro je res, vse je v redu. Rada imam sneg, reče otrok. Velikan tega ne razume. Kasneje ga spet srečam. Počakaj, reče. Ravno sem mislil nate. 2 zavoja že odvrženih tulipanov v prozorni foliji z napisom Transferije. Vse vas imam rad. Dviguje roke proti nebu, kot bi hotel objeti še snežinke, ki neprestano naletavajo. Ne vidim, ne slišim. Ne slišim, pravi otrok, ko si zatiska oči. Hočeš reči, da ne vidiš? Odvrnem. Kaj pomeni, da ne slišiš? Vpraša otrok. Morda, da nočeš vedeti, rečem. Jaz hočem vedeti, protestira otrok. Tudi jaz rečem.
O lepoti. Z Mulholland Drive se odpre prekrasen pogled na Hollywood, reče ena izmed 3 Američank. Kot drugi obiskovalci so oblečene v kopalne plašče in posedajo po ležalnikih pod baldahini v dvorani starega veličastnega kopališča. Nad nami se dviga lesena ograja galerije, pred nami plava ženska, želva, leta neznana, desno oko komaj da odprto zaradi lepotnega posega. To je brutalen sodnik. Na galeriji mlad moški trenira na kolesu, v ozadju nekaj golih teles menjava savno za tuš, tuš za savno. Iz prostora odzvanja, popraviti telo, zategniti, očistiti. Nagnem se nad knjigo in dolgo ne vidim ničesar več. Medtem ženske srkajo ingverjev čaj in govorijo o praktičnih rečeh. Njihov smeh je lahkoten, pika se z vodo. Spomnim se Franceskine fotografije torza, delno pokritega staro tapeto. Stena je oplesk, ki pripada preteklosti. In tiho kličem pesnika, da bi rekel, to tudi so bile sanje. Kraljevi vrt. Če bi napisala, da je stala tam, v lokalu hitre prehrane, naročala točeni sladoled, bližnji park v češnjevih svetovih, če bi napisala, da je bila njena rožnata izrazitejša, povsod, nogavice, ogrinjalo, ustnice, veke, ozajšano drevo, živahno preteklostjo, če bi napisala, da je žena ročila točeni sladoled, plačala z bankovci in govorila angleško, kar ni nič nenavadnega za veliko mesto. Če bi napisala, da je stala vsa drobna v baletnem koraku, starostno grbo, s petimi lasmi in prsti kot labodji vrat, preden je sledila zamaščenim korakom v klet, med mize in toaletne prostore in ljudi, se posvetila točenemu sladoledu, če bi napisala, da cvetovi ne dišijo več, da je divje rožnata izgubila. Hvala. Hvala, Lucija. Hodila sem samo omeniti, da tista pesem o pogumu ni avtobiografska, ker sama nikoli ne nosim beležke, ko grem iz hiše. Zato, ker verjetno ne maram stvari, da stojijo med mano in svobodo. O avtorici. Tole je težko. Kaj je tisto, kar me določa oziroma me najbolje predstavi tebi, ki me ne poznaš? Nihče ne pozna nikogar, zato pa vsi uporabljamo določene strategije predstavljanja, da bi skrojili specifično podobo sebe. Ta krojena podoba, izdelana na primer skozi poezijo, se bo vedno drastično razlikovala od vsake neposredne izkušnje avtorice kot osebe. Dajmo se ne prehitro odločiti drug o drugem. Nekateri me imajo za zlobno, nenadarjeno sebičnico, nekateri za ekshibicionistko s potencialom, spet drugi za histerično mazohistko. Nekdo me ima za hčerko, ki je šla predaleč, za sestro, s katero nima nič skupnega. Seveda imajo vsi prav. Tudi jaz imam prav, ko kritiziram in se borim proti določenim idejam, proti pesnicam, pesnikom in se potem premislim in jih vzljubim ali pa ne. Ko veš, da se nikdar ne moreš motiti, ker je realnost tvoje izkušnje nesporna, potem tudi lažje razumeš funkcijo poezije, funkcijo jeze in funkcijo odpuščanja. Ti označevalci imajo zame veliko vrednost.
tvoja izkušnja moje poezije, kakršnakoli že je, ima zame veliko vrednost. Nobenega nadzora nimam nad tem. Ampak sem ponižna spričo interakcije tvojega vesolja smisla z mojim. Če bo namesto tega ta knjiga končala na kakem nečastnem mestu, to pozdravljam. In če jo bo enkrat v prihodnosti kdo na kakem nečastnem mestu odkril in z njeno pomočjo proizvedel nov pomen, bo tudi to nujno in zato pravilno. Objem, Monika. Zjutraj, v dolg svetel dan zaklenjen, vidim, da trpiš in nočem, da trpiš, čeprav mi lajša stres, čeprav mi daješ svojim trpljenjem led na rano. Je sadizem kdaj upravičen? Je norost kdaj koristna? Moja je že bila, ko sem odgnala par posiljevalcev svojo agresijo, ker se veš, mislijo, da je narava in družba dokončala svoje pogojevanje, but I escaped, ha, ha, ha. Ženska mora biti seksi, je rekla mami, in jaz sem bila kraljica cuzanja tičev, ki so se kar naprej pokvarjali pod mano. In nič ni bilo bolj žalostnega od moških, ki so se med mojimi zobmi spreminjali v prah. In to je bilo nekaj strašnega za gledati, nekaj velikega za pokomplementirati, nekaj sočnega za objaviti. A ja, pa res, to je osamljenost. I mean, omamljenost. Please, please, hold my hand, mother, father, sister, mati, oče, sestra, pes, maček in Srečko Kosovel. Don't make me laugh. Nič ne mislim s tem, samo da ima model smešno ime, štajersko in ne me popravljati. Srečko je štajersko ime in moj Srečko je bil star in je imel rad mlade, sočne angelčke, for example, moja teto, ko je bila študentka, in 30 let kasneje moja sošolka, ko je bila študentka. Tudi meni je inštaliral sugar daddyja, ker je to tam na Štajerskem normalno in mi je kot družinski kolega zgolj delal uslugo. Moj bog, kako je bilo smešno, ko mi je predstavil tega tipa na motorju, medtem ko je njegova žena nekje doma verižno kadila in se zdrla nad froci. In sem jaz precaplala ven iz študenta, v stegnjeni trenerki in debela. Mislim, da je to dejansko bila takrat, ko sem bila debela. Saj veste, po strogih štajerskih standardih. And I got quite angry, čeprav po mojem noben ni čisto vedel zakaj. Kulturna disinhronija, kulturni clash dveh tipov seksizma, enega dobrodelnega in enega zlodelnega, ki se zmer zlivata v popolno in quite holistično opresijo. Woman always on the other end, da se razumemo. 2 dni kasneje sem v temi šetala čez Gosposvetski most do Štuka na žurko, oblečena v prijete kavbojke. Moja rit, mlada in napeta, je neizogibno ujela pogled nekega bogega mladeniča, ki me je najprej zasledoval, nato zalaufal za mano in me z dolgo šibo vžgal po riti. He fucked off after that. 15 let nisem mogla prenesti, da kdo hodi za mano na cesti. Če možgani potrebujejo dolge ure vaje, se živčni sistem v milisekundi nauči, kaj ga ogroža. Koraki in moški in šibe. Kljukica in kljukica. Ko sem 3 dni kasneje sredi belega dni videla človeka s šibo v roki, ko je sprehajal psa, sem prišla domov, se sedla in panično zjokala. Toliko o zloglasni odpornosti. Ampak hej, živim in tudi strah sem preživela. Tudi strah, moški spol, sem preobrazila v upanje, srednji spol in končno v modrost, ženski spol. Damnation, man, love, tribe, woman, confusion, children, confusion. To je drugače. Nisem se dovolj poznala, da bi se ti razdajala. Zakaj je treba samo skoraj umreti, da prvič pogledaš vase? Zakaj si moral samo skoraj umreti, da sem si, da sva vse, da sva vse, da sem ti, da bi še. Berem tvoj mail, brišem se solze. Smejem se ti, smejem se sebi. Vsa ta neupravičena bolečina.
nisva več tam, tukaj sva, odrasla sva, čeprav ti si začel kaditi. Pojdi z mano pogledati in varovati Moniko, ko je bila še majhna punčka, ker bi ji še kako prav prišlo. Hvala. Evo, Blaž Iršič. Ubiti človeka na smrtni postelji. Razbiti izložbo francoskih sirov, noreti, kašljati kri, prebudijo se ljubimci na medenih tednih, prebudijo se žene alkoholikov, živeti na robu živčnega zloma, zreti v prepad, momljati črke, vzdihe, fašistične parole, narisati pikapolonico, obviseti kot luna na nebu, kot robček, s katerim si obrišeš spermo z beder, biti v čuzi, pa nikjer ne opaziti pavčarja, objeti tako brez božanja, brez erekcije. Moj velik pes je pojedel tvojega majhnega psa, jokal si kot velika pička. Zlagati zgodbo, ubiti par minut, končati v smeteh, tako kot vse, kar kupimo, sanjariti, si domišljati, da ni sonca. Pridi, pri Hansu ližemo tripe, zaljubiti se tresti od strahu, od ljubosumja umazati gate, jesti vojno, preliti svojo ušivo kri, umreti mlad, raztresen, nor, ali pa se 100 let nalivati s kefirjem. Kar je za nas sever, je za Avstrijce jug. Ubiti človeka na smrtni postelji, pognati svoje življenje v kurac, vse skupaj uničiti, kot pesem z njenim koncem. To je tisto, kar malo kdo naredi s stilom. Bombe. Vojak odpre vrata in ni tvoj vojak, je pa vseeno srčkan. Od tipa, ki je vrgel otroka s pomola, sem se naučil več kot v šoli. Poskrbeti zase, ne da bi pozabil, kdo si. Ribe so najebale, ker so zaupale Jezusu. Dolgolasci kadijo travo. Šel sem med mostove, med tvoji ritnici, na pomol, do vratu med ljudi, med vse te izstradane zgodbe. Bilo je mrzlo, pa sem zavil v knjižnico. Zajebal sem se. Opazoval sem koruzo v črni noči, brigada izstradanih marsovcev, s katerimi noče nihče popiti skodelice čaja. Nočeš me, razžalezil sem se. Pust sem in brez ljubezni. Opazujem koruzo na mesto tvojih bokov. To veliko mesto je kot Angelika, izgubljeno in pofukano brez ljubezni. Po noči spi in ne dovoli nikomur v svoje sanje. Nočeš me, zaklenjen opazujem metulje, dokler so lepi, dokler jih ne naslika miro. Kakšne barve zavzdihnem. Sonny Liston pokasira aperkat, ščijem v bazenu. Rad bi bil svoboden, mi cviliš na uho. Kot da boš kdaj svoboden, če ti bodo svobodo podarili. Veš, na katero stran bi moral, toda oči ti sledijo in tvoje njim in več oči je, manj src, nič src. Greš plavat? Ne upam si, Bog sovraži ribe. Čepim na pomolu, obsijan z luno, kot stenica pod medlo lučjo, ki razkrije le drobne laži. In padam k tlom, brez veze, kot bomba, ki pade v ocean in ničesar ne ubije.
Forma viva. Hodim po tem mestu, ki je bilo včasih tvoje. Streseš zapestje, da bi si naravnal uro. Noge, ki so videti tvoje, besede, ki so slišati tvoje. Ne srečava se. Nimam časa. Delam kot črnc. Skrbim za otroke kot belec. Ne srečava se. Usoda naju ne zaklepa v isto sobo. Nataknil sem si rokavice za davljenje. Thomas Jefferson je kamen. Prinesla si mi rožo, rahlo zmečkano rožo. Vse, česar se dotaknemo, izgubi obliko. Zmečkamo lahko velika japonska mesta. Še vedno sem to jaz. Samo 2 kamna in roža. Še vedno sem to jaz. Listi rumenijo in rdeče kričijo, kot da je komu mar. Ko bi lahko le fukal ali umrl. Bog je ustvaril marihuano in Billa Clintona, ju predstavil in obžaloval. Hvala vam, naša draga e-trojica, za vaše e-besede, poglede in verze. Da je vse to brezhibno potekalo, je zaslužna Nina Medved, naša draga Nina, ob pomoči Roka Dežmana. V naši družbi pa prisrčno pozdravljam tudi vodjo festivala Urško P. Prangerčane. Urška, pozdravljena. Popravljam se samo, namreč Veronika Šoster je bila tista, ki je izbrala Blaža Iršiča. In zdaj nadaljujemo z moškima glasovoma. Vidim, da se za masko Iztoka Osojnika skriva kakšna pesem ali 2, zagotovo. Sta pa to izbranca Petra Semoliča, prvi že omenjen Iztok Osojnik in pa potem Brane Senegačnik. Iztok Osojnik v zbirki Udovic prav tako govori o, pazimo, nevidnih ljudeh. Zbirka Braneta Senegačnika Pogovori z nikomer pa že v naslovu aludira, zdaj veste na kaj. Ne samo to, že v uvodni pesmi pravi o blizu čas je, ko stopil boš v tišino, da naprej sploh ne naštevam več. Ker Iztok Osojnik poezijo okliče za kolektivni dogodek posameznika v njegovi razgaljenosti v točki, kjer prehaja iz jecljavca v svet, ga vljudno naprošam, najprej njega in takoj zatem Braneta Senegačnika, naj torej pridete v svet, prosim. Svet je pa tukaj, ker sem zdaj jaz, pa ne pravim, da je to center sveta, ampak dobrodošla. Pazimo samo na kable. Da. Se vidiš? Nič ne vidim, mislim. Se vidi, klauzura te je čisto delala. Jaz imam en problem, ne? In sicer nikoli ne vem, kako vejo pesniki, kdaj 5 minut, ki preberejo karkoli. Če hočeš, ti jaz pomagam. No, da mi. Dam kak znam. A to je kaj fizični, morda? Kakšni bodo ukrepi? Znači bom najprej predvidevam, da se nekako razume, da iz te knjige, ki je bila izbrana, se bere. No, zato sem jaz pač imel še srečo, eno samo knjigo svojo sem še najdel doma. Sem bil že malo živčen, sem se premetal, ampak na koncu mi je ratar. Oda za Peta Townshenda in Jima Morrisona. Pesem o Petu Townshenda in Jimu Morrisonu, napisana v New Yorku v stanovanju 3L na 374 Manhattan Avenue v predelu Brooklyna, imenovanega Williamsburg, 26. novembra 2017, samo nekaj dni pred vrnitvijo v Evropo. Jutro je sončno, odštekana poslušam stare rockerske bende, Jerryja Garcia od Grateful Dead in sebe, pevko slavne rockerske skupine Baba Kinger Band.
kitaristke, ki ni imela pojma o igranju kitare, iz konca 70. let prejšnjega stoletja. Pesem ne teče, kot sem upala. Morda je temu krivo to, da ne pišem tercina, ampak v kvadratu 10, ki ga zdaj razbijam. Ko sem ga razbila, iznenada prišlo do zastoja. Saj on je navdih, ki naj bi me vodil prek pergole verzov, ni niti vdihnil, kaj šele izdihnil. Tako da se moram znajti, gola, kakor sem nad in pod kožo, gola, kakor sem. Je pa prišlo do čudnega obrata in se je oglasila Anima. In jo zdaj pozorno motrim v pričakovanju nadaljnega pesnikovanja, kar lahko dejamemo tudi v duhu etimologije in besedne razgradnje. Pes ni kovanje. To verjetno ni ravno pesniško, niti nič novega. Tako Selan kot Cummings sta na prelamljanju besed zgradila imperij na Parnasu. V svoj izdelek sta urezala glas, ki od spodaj pozvanja zlatim hebrejskim zanosom in kliče Boga. Oglasi se, oživi besedilo svojim mogočnim Adonajem, kar karakterizira tudi rockerskega pevca in band Scela. Pričakuje pa se tudi, da je tudi meni iz ust poletela zlata ptička in zasadila kljun v živo srce, da sem obrnila list in se skotalila v narobni svet Alice iz ogledala, s tem, da ni niti ogledala, ki naj bi ga brusil in čistil, da se na njem ne bi nabiral prah, niti prahu, ki naj bi se kjerkoli nabiral. Bila sem slepa. Stegovala sem vrat gor proti okenski liniji zapora pod stropom in se v letih temnice spremenila v žirafo. Vidim, nevarno je opustiti tercine. Njihova zrahljana sestava človeka navduši s komaj slišnim krikom metulja, medtem ko Pete Townshend s silovitimi zamahi na odru razbija električno kitaro in mislim, da je to počel tudi Jimi Hendrix. Vse tri sem videla igrati v živo. Tudi sama sem to v živo počela, ampak to so spomini in svet se vrti naprej. Še dve, moram bolj počasno. Človek človeku pesem. Človek v mojih letih se več ne išče, ker se je že tolikokrat našel, da se ne zna več izgubiti. A nikar ne računaj na to, stari. Zamajate lahko najmanjša sapa, zapika v razporek na tvoji srajci, pogasi dimnik parnika, ki si domišlja, da je pipa Reneja Magrita. Tamle naj bi šel Foucault. Ampak Mišeja, dragi, saj si že mrtev. To ni dobro stanje za sprekajalca. Duhovito. Vojak Švejk je najbrž idiot po naravi, ampak čil idiot. Nekateri ljudje so kot skale. Nič jim ne moreš. Je temu kriva njihova nerazumnost ali ljubezen do glasbe mesarjevega sina. Ni mogoče ugotoviti. In zakaj ne bi sploh ugotavljal? Pesem je pesem. Če tiha, je to dovolj za čudežne naramnice oblaka v hlačah. Drugo pa je stvar zvočne podlage, diždžavke, DJ Spinoze, ki se spozna na glasbeno substanco in ima dekle s črnimi brki, ki mu jo vsi zavidajo. Pesem upleta, ne rečem, enkrat se približa luknji, drugič oddalji, da ustvarja določeno negotovost. Zdi se, da budizem dobro uspeva okoli Ljutomera. Tam, recimo, so čevlji cenejši kot v Ljubljani, ampak tisto je bil Ormož, ne Ljutomer. Hej, stari,
Ne smemo se preveč zanašati na ljudsko občudovanje genijev ali družabnost komisije za nagrade. Napak se domneva, da se pesnik nikoli ne usekne v robec in da je mogoče iz njega pobrati zlat prah onih skrivnosti, o katerih je pisala Emily Dickinson. Što si v tem, da prepričaš soseda? Si, kar si, torej nič. In če kadiš pipo, se ti iz nosic vijejo dimensions. Hodim po svoje. Sibirija velika kot sonce, zasnežena pokrajina zlatih besed, ki so jih pesniki izmamili smrti, iztrgali iz poslikanih psalterjev, zahtevali so svobodo Sibirije in jo tudi dobili, dobro vedoč, da je bolje vola najprej pojesti, šele potem oditi k Jupitru. To je povezano z nasiljem oblasti. Nima se smisla zapletati s paragrafi, ker ti zmaličijo kosti. Izgineš v črni noči, ne mati, ne žena, ne otroci ne vedo, kje si bil. Pleme si, je tvoj spomin vtaknilo v zadnjico vetra, smrti vrglo v pristanišče rož. Kaj jih briga ekologija ali življenje nekoga, ki je umrl kot statistični podatek v begunskem taborišču. Oni praznujejo Božič, v usta si tlačijo ostanke mrtvega purana, pijejo fermentirano grozdje, pobožno molijo v kakšnem shopping centru, žalost in beda revežev, tonem. Veseli glasbenik sem jaz. Jutri je čas pozabe, jutri, ki je danes, zdajle, o 12:30 popoldne. Nikakor ne smemo dopustiti, da bi se ta pesem končala kot repati sonet. Nihče ne ve, kje sem dopisana na skladu Arva Perta, gledalo po gledalu. Kdo je rekel, tišina ima oči? Kdo je rekel, tam poznate, da z njimi vidiš vse čase, kdo njih piše. Je voda teka od nikoda, svetlikasto prešenje česa. Je travnik, ki se vam toliko veze, v zelenem vetru, kako so, da pijajo zvoki, ti odhajaš. No, če pije, nihče ne ve, življenje je tako soje. Nihče ne ve, kaj se zares dogaja. Potrani dež, dimoči koža. No, blizu čas je, stopiš. Poletna rapsodija. Naenkrat vidiš, kako to vendar gre. Veljesna, vidna in tista druga nevprašljiva, kjer jaz so tako moder zrak, zorjem zreva. Bližina, kjer se svet potrano odpre, samote, skrivne rudnike oči, ki v njih neskončnost jemlje si zalet, besede iz jasmina. Pogled
brez zahtev, zmeraj si. Ljudje, ki so ti kot ni neba, sveče, to prižgal je za vidne ulice, ker si pomagal. Ko vidiš, vse to gre, da ostane toga si. Traje ure se, vedno zlate in veš, tvoj zdaj nikoli je, kjer. Čo še zdaj? Barve. Tako dostopne barve, da letiš v sebe, svoj nedosegljivi si. Od mesta so priplule ladje ur, tako so, vse je daleče, vse je tu. Modrikasto temačne gmote so nad Krimom, prikazni ogromni, breztežne na zahodu. Vse zgodbe te svetlobe imajo isto osnovo. Tako izboči se ne bo odzvodil. Umrli so pustili odprta vrata, zdaj so življenje širili vse smeri. Le zdaj, morda zdaj, je vedno. Karkoli je, odkoder že prihaja, vse to, pa smo in nismo, ta brezbrežnost je bolj resnična, nismo, to ni spomin. Hvala lepa Semoličevi pesniški delegaciji. Zdaj pa je čas, da se seznanimo s preostalima izbrancema Dijane Pungaršič, torej Zajko Derglin in njenim Amonitom, ter Matejem Krajncem, ki je zbirko Obe naslovil Ojstrica in nam obljublja tudi glasbeni ukrep, je res. Zajka Derglin spremlja Jato Selivk na poti v minulo, zaukaže vodi naj zagori in nota bene šiva svojo kožo. Matej Krajnc pa zaukaže, ne sedite drug zraven prvega, tretjega, četrtega in tako naprej. Zato vam najprej Zajko, katera je v tretji vrsti, potem pa še Mateja, kateri je v zelo oddaljeni prvi vrsti, da z njuno pomočjo preštejemo vse amonite na poti na Ojstrico. Prosim. Nosim masko. In očala. Amonit, uskovnica zgodne poletje. V skalo vpet obod, tihi dom preplašene živali ne daje umrljivosti nikakršnih poklonov. Trpežno ždi z obzorjem na ramenu, v spiralo zvita, pa se zroča kača. Leta so utrip gorovja, ki tiho seda vase. Brezšumna so stoletja. Lega zvezdni prah in spet odide z drugim vetrom. Smaragdni kuščar postrmi mimogredoč, potem zdrsi pogled za dolga tisočletja. Nekoč pa, ko se skal cedi življenje rož in gresta drug za drugim po gorovju, kakor v Orfejevi zgodbi Božja posvojenca, se z njenih las odkrade duh po sveži morski soli. Takrat neznosno v Bibi zaboli. Milo morje,
Zgibaj kamnate plasti, razpri to pest, izpusti me, izpusti. Žrtvovanje. Putnik Zemljina orbita. Od Zemlje me hočeš pognati, ti, ki stremiš v vesolje, mene, ki iščem vogale in blatne trave, polegle od vonja. Drži me na štirih in ko ne morem več teči, legam nanjo s trebuhom, polnim gorja. Kličem te po svojem imenu, Lajka. V tvojem največjem strahu, v edinem domu brez danje sam, groza praznine, kličem, da bi me slišal. Potnik, sirota si kakor jaz. Ne izdaj me. Sem. Prestrašena ližem tvoje premrle roke, neustavljivo drhtijo, ko me pripeljajo v pretesno kletko. Uklepa mi dih, zaklepa srce v zloščeno urno. Le nekaj ur še, ko je tako temno, ni glasov. Razen žgoče obljube gotove smrti, ki cvrči vse bliže. Ne, pravim, hočem še biti, sem. In ti si, glej, skupaj sva. Dovoli, da ostanem, prislonim smrček ob tvojo naglušno školjko. Zdrhteva, ko se zlahko dotaknem dlačic. Diham, šepetam ti, ne morem ne biti. Potapljam rotitev v tvoje zvedane oči. Koliko zvezd, ki se prižigajo. Koliko zvezd na nebu, koliko zvezd v tebi, govorim ti. Lajka, lajka. Vnotri sem, od vnotri, v tvoje prsi sem se zatekla. Sirota, ki te ljubim najbolj od vseh. Ne postavljaj mi spomenikov. Namerov. Povratek sonca. Neizgovorjeno vrača na ista mesta. V nepremišljenem gibu opomni poškodba, nikoli zaceljena, uneta pod papirnato kolo, skrbno naličeno, da ne vzbuja sočutja. Blagorujemo let, a večje od njega je tisto, kar ga izvablja. Od lastovke hoče, da išče domov, čeprav čez vojna žarišča v globelih pod njo in morda nikoli ne najde, če zablodeli izstrelek prešije njo in oblak. Kar kliče, se steka v slapovih čez žleb v poletni nevihti, kot da je prvič, radodarno z vprašanji, premikajoče kot mavrica, odvisna od sonca, posloči se le, ko si je prek hrbta, kakor zvesta žival, ki ne ve za svojo smrt, sluti pa tvojo. Zato žarči ljubezen, predano, vztrajno, nekoč odgovorjeno. Lep pozdrav vsem, vam v dvorani in vam v online dvorani. Prav po te pesmi spet krstice, potem še ena rekla. Krstica ena. In potem reče družinski mož in oče, pojdimo na Ojstrico, menda je dan lep,
Se ve, pojdimo najprej do vznožja, se ve, ob glasbi Mojmirja Sepeta odplešimo Logarsko, kot pleše zemlja, z njo grati vsak oblak, grof, je reka, ploščate breskve, numizmatični bilteni, koledarji s 3 meseci naenkrat, voljce iz pravljic nekdanjih bratskih čitank, revolt do parkiranja na črno, slapovi, ki prihajajo po cesti, nič hudega sluteč, in se razlijajo po čisto novih gumah, nobelovci, ki prihitijo na kolesih zdelani, nevajeni fizičnega napora, parkirajmo in se ozrimo v vrh, našpičen od snega in skal, ki je za nas oblikal anbil, ki je za nas težek sneg prenašal. Nino Roga poje vrstico, je v vrh. Vlado Leskovac zapoje vrstico, je v vrh. Utišajte popel, kar je sicer ne bo od vrha ostalo ničesar več. Blazen pogled ima, ustreči mu je treba, dan je lep, bolj bel in čist, skoraj da ne bi mogel biti, in Citroenovi avtomobili pod njim bolj cinični. Pojdimo, se ve, najprej do vznožja, se ve, prigriznimo, kaj, preden se zaženemo v skalo, hurra! Se ve, pa dajmo, zgodnje jutro ne bo trajalo večno. Pravzaprav zdaj grem, pravi jutro, ki mu ni do vzpenjanja. Sploh ne, rado bi ležalo, pa vstati morajo. Ojstrica številka 3 je nekoliko drugačna. Poglej zdaj, kaj si narisal, popivnaj. Rožica je večja od hišice, popivnaj. Gora je nižja od rožice, popivnaj. Gora je vedno najvišja. Čopič je kurba, popivnaj, voščenka je kurba, popivnaj, nalivnik je kurba, popivnaj, svinčnik je kurba, popivnaj! Ne hvali dneva pred flomastrom, ne hvali flomastra pred šestilom, ne hvali šestila pred geotrikotnikom, popivnaj! Flomaster je kurba, popivnaj, šestila je kurba, popivnaj, geotrikotnik je kurba, popivnaj! Tudi dan je kurba še posebej, popivnaj! Ne glej skozi okno, pivnaj. Dan je let, gore si vidijo, pivnaj. Poštevam, kaj je gonilo sveta, pivnaj. Kurbe gore, kurbe gore, kurbe gore, kurbe gore! Sem pa prosil Saro, če mi pomaga držati besedilo, ker ne znam pesma. Tale je malo manj energična, ne gramo veliko, da ne znam teksta. Je pa povezana z Ojstrico. Naslov je Van Halen, po enem cestnem čudaku, ki je hodil zraven in nikoli. Ampak tudi za očetom so bili nam, kot je Ojstrica se bila zaznamovana. Van Halen. Nobeno vprašanje me več ne odšeja, postane ločilo, postane klicaj. Grem skozi mesto, ga 3-krat obkrožim, a nikoli zares se ne vrnem nazaj. Me vidijo kipi in mestno obzide, in punkti sprehodov iz naših. A mrko vločijo in vožlo strmijo in hočejo me za neznance. Ale nič več, skozi mesto ne pride, zraven se nič več ne igra. In žena mi reče, nostalgično dušo, in jaz se nasmehnem, zdaj še, ja. In stopim na brito, pogledat očeta, a on se kot nekdaj iz zakrta prikranja. In praša vlaki še vozijo v žalec in rečemo še, a zdaj bolj iz navade. Nobeno vprašanje
Neč ne odžeja, trafike kvarijo za pisan tis. Oblaki spominov grejo skozi mesto, preteklost je zgolj še star časopis. In nobeno vprašanje več ne odžeja, ostane logično, ostane kot sem. Grem skozi mesto, ga trikrat obkrožim, koli zavet se ne vrnem nazaj. Ej, ja, nikoli zares se ne vrnem nazaj. Čudež vmes, človek se je čudežno spomnil besedila. A razglasimo, a damo patentirati, se bomo kasneje dogovorili, prav? To hotel, da si zdrav nekaj. Ja, neka energija se širi tukaj med nami, ne? Potem pozneje. Morda je to trio Pungaršič klan, ne? Kaj je s tem povezano, a o tem tudi kasneje. No, za konec pa še k Veroniki Šoster, natančneje k njenemu trojedinemu pesniškemu izboru, ki sliši na imena, kakorkoli, Nina Kremžar, že slišani Blaž Iršič in Nina Dragičevič. Ker smo torej gospoda že slišali, bomo danes prisluhnili še damama. Nina Kremžar v svojem Dostopu na odprto morje zapiše: Plešete že stoletja, vaše noge niso vaše, vaša koža je platno noči. Opozori nas, da to mesto diha na škrge. Blaž Iršič, o njem zdaj ne bomo, prostite, smo že slišali, gremo k damam, bodimo ženskoljubni. Nina Dragičevič zbirko poimenuje Ljubav, reče greva in sklene: Zadnje zatočišče, tako imenovani dom, a ja, ni malo spremna, pripravljena preseči, da sem onstran nevzdržne zunanjosti, kontaminacije v stanju obupa. Jaz pa v radostnem stanju kličem najprej Nino Kremžar in na koncu še Nino Dragičevič. Pridita, ljubavi! Enota 731. Med mano in mestom pod mano je steklena pregrada. Mesto je manjše, ali sem jaz večja. V zajčjih luknjah te stvari ne smejo biti jasne. Jasna je edino razlika v velikosti. Razlika v življenjih, v prostorih za hitro smrt in prostorih za počasno smrt. Na vsakem koncu mesta je priložnost za vstop. Vmes neskončne možnosti za eksperimente. Na koncu nobenega izhoda. Lahkost. Vsi otroci enkrat tehtajo tanko toliko, kot povprečen koš škotskega granita. Razen najini. Najini bodo za zmeraj ostali lahki, kot plastične vrečke za nakupovanje. Nihče nama ne bo zameril, ko nama jih odpihne iz dlani in žepov med avtomobilska kolesa. In midva
jima ne bova zamerila, da imajo veter rajši od staršev. Ob večerih jim bova pustila, da zlezejo k nama v posteljo. In ko bo zjutraj postelja prazna, bova zaprla okna in veter bo moral utihniti. Dnevi se raztegujejo v eno samo neskončno popoldne. Hladna vprašanja se neizgovorjena skotolijo po jeziku. Mokri prameni ukvirjajo tvoj obraz, ki se je neopazno začrtal v peščeno morsko dno. Smeješ se. Zrak je gost z mrgolečim zvokom, ki se kot para dviga na asfalt. Vse diši zeleno. Zdaj šele razumem, kako je ljubil Lorca, kako vsi ljubimo v barvah. Ampak še preden ujamem tvojo šalo, se trenutek skotali. Vzamem ga v dlan, stisnem v kamen in vržem, da se enkrat, dvakrat, trikrat odbije od gladine in potone, ki ne obstaja. Kot ne obstaja ta spomin, kot ne obstajaš ti in kot s prvim, drugim, tretjim odbojem neham obstajati jaz. Nekako pristaneš s tujim otrokom v naročju, delita si nemir in refleksno grabita za pramene ženskih las. Nekako pristaneš v ovinku, obrnjen na bok in niti tvoje meditativno dihanje te tokrat ne obrne v pravo smer. Nekako pristaneš na nogah, po mačje. Polnočnjaška glasba te sili k bedenju in svet pošel k njim. Večerje in čakajo te. Za lahko noč. Lezi, punčka mala, položi glavo na blazino, naj stara babica pove tiho. Nič se ne bojte me, malo dete, toliko drugega te je zabati. V tistih časih nas je bil en sam pogum. Ravno smo se postavljali na noge, še vedno se postavljamo na noge, še vedno nam vsake toliko podnese tla, tedaj smo komaj opazili. Plezala sem čez ograje, veš. Odkrili sem nosila pisma za vojake, pa se nisem prav nič bala. 44. sem rodila sina in potem me je postalo strah. Nič več nisem plezala preko ograje. Oče ga je enkrat samkrat videl, svoje dete, pa so ga ujeli pred domačim pragom. V gozd so ga odvlekli, ga slekli do golega, izpulili mu nohte, odrezali jezik in v čelo ustrelili. Samo zato, ker je prišel pogledat sina, ker je nosil puško na rameni, ker je stal na bojni črti, pa ne za zmago, ne za slavo in oblast še za domovino ne. Za mir, za žene in sinove, za to, da bi očetje več kot enkrat videli otroke. Za vnučke, kot si ti,
Nina, nama, za vse, ki niste še živeli, je umrl tvoj pradeda. Tako rad te je imel. Tudi on se je bal, da se ne bi bilo treba tebi. Zato te ne sme biti strah noči. Zapri očke, mirno sanjaj, moja mala, položi glavo na blazino. Grem, vsekakor grem, stopam, slišim, grem. Po župi hodim, po župi plavam, zmorem, ne plavam, a grem. Grem, med flokusi grem, med istmusi grem, po nesreči, ponovno, potratno, grem, gotovo grem. Slišim rajo, nikjer nikogar, kakšen čudež, obrat, grem, slišim zdrava, slišim Marija, nisem Marija, koga le kliče, kaj vendar stoka, slišim posilmo, grem sama, grem nikdar sama, grem, mrazotna mrcina, grem, slišim pridi, slišim nočem, pridi, noč, slišim res, slišim bam, slišim nočem, bam, ob steno, obrat, kredenco, polico, slišim ne, slišim jo mlati, jo slišim loputa, bam, jo suva, izgine, slišim slišim gotovo vse, posod drom, posod noc, evo umetnosti, slišim torej verjetno grem. Grem, se obujem, se oblečem, se pravi, se zavijem ob težini, grem ven. Grem, zastajam, postajam, grem do vogala, zastanem, obstanem, se obrnem, zastanem, se obrnem, postanem skupaj, tišim, veke se parijo, še se drtnejo, dražijo, še bolj močno se stiskajo, mečkajo, vijajo navznoter, gledam predse, korak nazaj se obrnem, pomislim skupaj in sam posmehnujem. Se prenesem, obrnem, zasukam, stopim, grem nazaj, stopim, se obrnem, grem domov, se obrnem, v mesto grem, ne grem, nekaj pravi naj ne nekaj, nekdo, vse res, nekdo. Torej nekaj, ne nekaj, nekdo, prav, nekdo si pravi ne, kaj le mi je, vem kaj mi je, pomislim, kaj vse se lahko zgodi in se tudi bo. Piše mi ljubav, reče greva, čez kuče greva, ljubav preganja vrsto let, hodi dol in se belje gor. Ko jo tako preganja, reče ljubi me brzo, hodi počasi, hodi mot pa dol. Ko piše ljubav, grem počik, mi praviloma pade na tla, zrem, si mislim, bi ga pobrala, zunaj gotovo ne bi vizala teh tav. A kdo ve, kaj vse sem že požrla, pa sem še kar, vidi me sad, nočem in nočem umret. Zato nekoč bo še fina vojna, kaj ne bom, če zmagam. Ako piše ljubav, ako kliče ljubav, se javim, ker njen klic pomeni, da je še živa. Ljubav reče, kaj počneš, rečem pišem, reče o čem, ljubav mojstrika nemogočih vprašanj. Rečem kaj naj, reče kaj naj, rečem pišem, kaj naj, reče kaj boš, rečem nič, reče kaj lahko, rečem kaj naj, reče kar zmoreš, rečem nič, reče greva. Pretirano me skrbi, ali je živa, ko tako vztrajam, da nikogar ni, predvsem ne živih, drugih pa koliko hočeš, a nočem, a komu mar. Preložim na kaj pač že, rečem, pišem, odhajam, v tenah, prisežem, da sem srečala Hauskofer, njena stena en sam nateg, le ljubi se ji ne, meni pa tudi ne, ljubim.
Rečem šlabi, pišem šlabi, zasanem kam le, razpredam, torej grem. Rečem šlabi, reče kam le, rečem šlabi, reče z mano, rečem nič, šlabi in komaj čakam, da pride. Dalje rečem, razmišljam na glas, da je ne bi skrbelo, da nisem živa, še kako. Rečem, kako nas je Wolf vse skupaj do konca zjebala s tisto sobo. Ni pa povedala, kdo jo je zgradil. Ni pa povedala, koliko sob je imela, gotovo pa ni povedala, da gotovo ni bila tu, kaj šele zdaj. Ko me zanese, me zaskrbi, kaj le govorim. Ko govorim, ne vem, ali je živa, se potegnem za uzde, rečem, te to sploh zanima, kaj pa še kako. Govoriva le še med seboj, udarje upravi svoje, že to je treba zdaj. Rečem, kaj pa ti počneš, reče, pišem, mislim, nate, nekako živim. Resnično živi, pomisli. Pomisli, da me dolgočasi. Reče, da to sploh zanima, naju seveda vse, a povsem poprijemava obči anti-interes. Zanima naju seveda, kar rečeva, a nobena ne ve, koliko bo še druga živa. Varčujeva čas, porabiva, da se vprašava, ali naju zanima. Reče, pišeš o odhajanju, rečem da, reče vem, reče pred sem Shepard, reče Shepard Cowboy vedno gre, reče Patti Smith, reče Cowboy, reče ljubav, Jessica Lange, reče Cowboy, reče ljubav. Še kar sva tu, še celo večnost, sediva in govoriva kam. Reče, pridi k meni, greva k meni, sediva pri meni, leživa pri meni in sprašujeva se kam. Reče, pridi k meni, pride k meni. Ljubav se ne sprašuje kam, tu je in izigrava sprijaznost. Reče, naredila, kar je bilo mogoče, si vrta v glavo, tlači tolažbo, pa še to si je morala izdolbsti sama, do obisti, jasno sama. Jasno reče, ne sem Sheparda čitaj. Shepard je šel v avto, odpeljal po Ameriki, spal v motelih. Shepard je šel. Žal mi je, ko jo poslušam, ljubav, gledam ven na parki, kje je Shepard? Kje je avto? Ni. Žal mi je, to kamle vedno pomeni. Pokončala jo bom, ljubav, tako ali drugače, bodi si z razkritjem, spominjanjem, vedno znova, bodi si z molkom. Reče, povej, toliko te že poznam, reče, vej, kaj bom rekla, upa, da bo končno povedala, da nima za živeti. Upa, da ne bom, da bo rekla, da so srečni. Ko reče, koleg mi imela za živeti, so pomagali frendi, rečem, Ethel imela za živeti, so pomagali frendi. Reče, vidiš, rečem, kaj, reče, torej to laži. Šele mnogo kasneje reče, kakšen zločin. Hvala, drage pesnice, pesniki. Naj povem, da so se v našo družbo prikradli tudi mravljinci, ki se tako prijetno sprehajajo po naših telesih. Hvala vsem prisotnim v maskah, seveda. In naj nocojšnje druženje enem z verzom Nine Dragičević, ki pravi, zato začetkov ni in pazi to, tudi koncev ne. Se vam zahvalim za vaše resnične in oči, vam zaželim še veliko pesniških muz, zdravja, vsega dobrega, predvsem vas vse zbrane v Trubarjevi hiši literature pred tablicami in pametnimi zasloni vabim na Prangerjevo poslednje dejanje, ki bo z razglasitvijo Stritarjevega nagrajenca oziroma nagrajenke slavnostno izvenelo ta petek ob 20:00 v Aninem dvoru v Rogaški Slatini. Vsem nam želim še naprej prijeten večer. Vsaj do polnoči.